Na pot so se tri občani Cankove podali v sredo popoldne. Pa smo se pač šli do Gruškovja, tam smo prespali, nato na drugi dan prepotovali po hrvaški strani do Brežic, se pravi Čateža ob Save, in danes smo prišli sem do vas. Prijatelji, ki se na popotovanja s traktorjem podajajo zadnja 4 leta, so povsod pritegnili pozornost. Na carini v Gruškovju smo imeli taki sprejem na carini, da nisem mogel verjeti. Pa tudi policisti so se slikali z nami hrvaške, tako da enkratno doživetje. Po poti pa nas praktično vsi pozdravljajo. Ne? Na zanimivi poti jim je dobro služil tudi starodobnik znamke Vrhalovski iz leta 1960. Moram povedati, da prvo leto, da nismo imeli nobenih težav z njimi, razen tega, da smo mogli napumpati gume, ker so nekaj guma spuščale, drugače pa brez vseh težav. V kar se je prepričala tudi šmarješka županja, ki so jo popeljali na krog okoli občinske stavbe. Že jutri pa se podajajo novemu podvigu naproti, tudi pot domov bo namreč vse prej kot lahek zalogaj.